Evo, danes smo se tukaj zbrali, da vam predstavim moj trenutni tekmovalni avto. Je v bistvu evolucija starega Triuza E36. Namen tega avta je, da meni kot vozniku omogoči konkurenčno nastopanje na tekmovanjih tako doma kot tudi v tujini. It's reminiscent of a time when the only thing worth looking forward to was the sunrise. And now we hold these comparisons, trying to replace sincerity with embarrassment. What a waste of a quickly fading moment. Why neglect the best thing that you've ever known? Definitely an irrational decision. Fashionable wisdom that's distracting you from listening. And you never want to lose that feeling. Sunday afternoons with picture-perfect sceneries. Letting go is something you will never do for a summertime romance with the right revenue. This is what Hollywood makes a living on. Handheld, heart-wrenching teardrop sing-alongs. When it comes to an end, you'll find me here, standing in the rain, waiting for the storm to clear. We reminisce over good times and breakups, best friends, enemies, and everything that makes us. We reminisce about love in the best ways, taking us right back to the beauty that was yesterday. We reminisce over good times and breakups, best friends, enemies, and everything that makes us. We reminisce about love in the best ways, taking us right back to the beauty that was yesterday. It's reminiscing of that minute when the only thing you cared about was breathing in and living. Wash away the competitor inside of you, set it in the fireplace and cover it in lighter fluid. Burn the process of soaking in imagination. The calculation of contentment needs your validation. Tamper with the final product if you deem it safe. You can recreate the ones you love if you just lead the way. Arm yourself with the deadliest of memories and sterilize and kill the development of penalties. Figure out when and where you want to travel to. The time and place with the person you're attracted to. Every day can build itself is the best you've had. If not, then optimism is secure to get you back. Common ground is a sturdy place to rest your eyes. The thought of yesterday will truly leave you mesmerized. We reminisce over good times and breakups, best friends, enemies, and everything that makes us. We reminisce about love in the best ways, taking us right back to the beauty that was yesterday. We reminisce over good times and breakups, best friends, enemies, and everything that makes us. We reminisce about love in the best ways, taking us right back to the beauty that was yesterday. In pa, da je to platforma za showcasanje brandov, ki me supportajo. Trenutno so na avtu Vesle gume in pa moj osebni brand Skid Shop. Kmalu vam bom predstavljal tudi nekaj novih partnerjev. Tukaj gre za avto, ki je trenutno pripravljen za katerokoli tekmovanje v Evropi. Večina prvenstev na državnem nivoju, kot so Croatian Drift Challenge, Race the Streets, Drift Championship in podobni, imajo omejitev gum na 265. Jaz, odkar sem začel driftam za E36, sicer se ne bojim eksperimentirati z drugimi šasijami, ampak vem iz večletnih izkušenj, da je ta stara BMW trojka lahka šasija, lahko se predela v to, da je trda šasija in pa da bo tip vzmetenja, ki ga ta šasija nosi na sebi, vedno konkurenčen v driftu. Že leta vozim na 265 Vesle gumi, letos so pa tudi moj uradni partner. To je guma, ki je karakteristično mehke zmesi in ima tudi relativno mehek sidewall napram ostalim semislick gumam. Ravno ta mehek sidewall pa tej gumi omogoča, da je po več kot desetletju na tržišču še vedno konkurenčna napram novim gumam, ampak zaradi mehkega sidewalla ne želi imeti prevelike osne obremenitve. To pomeni, da mora biti avto, ki vozi to gumo, relativno lahek. Za vse tiste, ki imajo težje avte, kot so kakšne E90, mogoče katere F-serije ali G-serije v driftu, pa je Vesle že naredil novi model, ki pa se imenuje Sport RS na kvadrat, oziroma mi ga kličemo Sport RS 2, ki ima bistveno trši sidewall in nekoliko bolj štiroglati profil. In tista guma dosti lažje, raje nosi večjo osno obremenitev kot pa starejši RS model. Jaz imam na 36 obilo izkušenj z RS modelom, to gumo poznam, točno vem, kako se bo guma obnašala na različnih pritiskih, na različni temperaturi asfalta in na nočnih dogodkih, kot je bil recimo zdaj v Romuniji, ko temperatura asfalta pade, hkrati pa se drastično poveča vlažnost v zraku. Na sprednji osi imamo 235-40-17 in želja je bila voziti tudi spredaj 18, ampak vse 18, ki imajo premer dovolj nizek, imajo
premajhno višino sidewalla in feedback na volan je enostavno pregrob. Medtem ko pa ni drastične razlike v oprijemu, če bi spredal 18. Ja, jaz sem bolj slabega spomina, zato si pa pomagam z beležkami. Ta avto je, odkar je bil sestavljen na novo iz gole karoserije, odvozil že 13 dogodkov. Na prvem dogodku na Croatian Drift Challengeu lani v Mičovcu je dosegel 2. mesto. Od takrat je pa ta avto na 13 eventih 8-krat zmagal. Enkrat je bil drugi, 2-krat je bil tretji, vsakič z mano za volanom. Win percentage 89%. Do zdaj je avto vozil 62 borb, od tega je 55 zmaganih borb. In ta statistika naredi ta avto brez konkurence na našem teritoriju, ne samo v Sloveniji, ampak v bistvu tudi na teritoriju bivše Juge. In niti en avto ne pride blizu takšnega rezultata zmag. Ta zavidljiv rezultat je pa posledica moje vožnje, priprave avta in nastavitve avta, pa tudi dobro uigrane ekipe na tekmovanjih, ne. Mi smo danes tu predvsem zato, da si pogledamo detajle, kar se tiče avta. Najbolj pomembno, da je avto sestavljen za čim manj teže. O vsaki komponenti na avtu poskušam razmišljati na način, da če je ne rabim, je ne bo na avtu. In zato je ta avto oskubljen, kolikor se da. Imamo pa še nekaj prostora za izboljšave za v bodoče, ampak smo vseeno pogledali te stvari, ki so na avtu, ampak predelane v stilu, da bi bile čim lažje. Streha je najdlje od tal in teža na strehi močno vpliva na to, kako se avto obnaša na progi in na njegove zmogljivosti. Tukaj gre za karbonski panel, ki je nadomestil serijsko streho in prišpara skoraj 7 kg napram original avtu. Sprednja in zadnja havba so iz fiberglasa. Nekega dne bi te havbe rad nadomestil s karbonskimi izdelki, ki bojo še dodatno zmanjšale težo avta, ampak že zdaj smo zmanjšali težo za skoraj 70% napram kovinskim originalnim komponentam. Vsi blatniki so iz kompozitnih materialov, na tej strani sta oba blatnika še iz fiberglasa, na tej strani pa že imamo karbonski blatnik, ki ga je izdelala Klaudija. In eventualno, ko se blatniki po avtomobilu poškodujejo, bom vse panele zamenjal za karbonskimi. Konkretno, karbonski blatnik, kot je ta, tehta dobrih 300 gramov, medtem ko pa blatnik iz fiberglasa tehta skoraj 800. Tako da probamo šparati težo kjerkoli se da, vključno z nosilcem zadnjih luči in zadnjo traverzo, ki je pač prav tako iz karbona. V tem primeru že parkrat flikana od crashov na progi. Vsa 4 vrata so na limuzini v serijskem trimu skoraj 30 kg po komadu, za šipo, za vsem. V našem primeru pa je avto brez šip, brez mehanizmov za šipo. Tukaj so samo panti in serijski mehanizem za zapiranje vrat. In vrata tehtajo slabih 5 kg po komadu, tako da s tem je avto občutno izgubil na teži. Zdaj, od zunaj je avto pobarvan v črno barvo z modro perlo, od znotraj je nekaj overspraya in to so neki detajli, ko bi jih rad za v bodoče poboljšal, da je avto čim bolj presentable tudi, kar se tiče majhnih detajlov, ne. Sprednji in zadnji odbijač so serijski ABS izdelki. To je pa zato, ker sprednji in zadnji odbijač sta prva dva panela, ki prideta v kontakt z drugimi vozili ali pa z ovirami na progi, in ABS je kljub precej visoki teži napram ekvivalentnemu fiberglasu ali pa ekvivalentnemu karbonu dosti robusten, težko poči in evo, to je ta filozofija. Trenutno je v avtu še vedno zadnjo steklo, ki je precej težko, ampak to je kompromis, ki sem ga bil pripravljen sprejeti, ker ta zadnja šipa mi ima vseeno tisti ta pravi E36 karakter, ne. E36 ima samonosno karoserijo, to pomeni, da je kovinska struktura, ki v bistvu daje obliko avtu, tudi glavni strukturni element celega avta, ne. In za nas drifterje vse, kar je za zadnjo osjo in pred sprednjo osjo, ni toliko pomembno, kar se tiče strukture, ker ne nosimo teže prtljage v prtljažniku, spredaj pa nosimo samo hladilne sisteme.
In v bistvu del filozofije zmanjševanja teže je tudi to, da zadaj odrežeš šasijo in odrežeš banjo za rezervno kolo. Tako se na E36 konkretno zmanjša teža. Požarna stena, ki je serijsko iz jeklenega pleha, pa je tukaj narejena iz aluminijskega pleha in po pravilniku mora biti to 1,5 mm pleh. In pa tudi zasilikoniran, v bistvu z poliuretansko diht maso zatesnjen. Iz dveh razlogov. En razlog je potencialni požar zadaj v avtu ali izlitje kisline in pa vdor dima v kabino. Tako da je iz zadnje strani v bistvu avto zatesnjen. Tukaj imamo crash bar, ki služi hkrati kot jacking point za dvigovanje avta in pa montažna točka za baterijo. Tale palca je nekoč služila za zapiranje prtljažnika, ampak po nekaj crashih se je prtljažnik toliko razbil, da zdaj prtljažnik zapiramo z tako elastiko in haklom. Cev za tankanje je pa premeščena tukaj noter, ker 285 guma ne more iti mimo cevi, če bi bila nameščena v koloteku, in v primeru, da raznese gumo, je ta cev stran od udarca in jo ščiti v bistvu ta original kolotečni pleh. V prtljažniku nam delajo družbo še oddušek tanka za gorivo in pa oddušek diferenciala. Inštalacija z leve strani je pa zaradi ponavljajočih se požarov gume v fire sleevu, tako da ne stopi vsakeč inštalacije, ko se koščki gume, ki se nabirajo po blatniku in temu plehu, odločijo vžgati, da mi ne skuri inštalacije. Ta dva aluminijasta pleha sta v bistvu potrošni material in služijo kot nosilec za odbijač. Z te strani imamo pa tudi peno. To je v bistvu izolacijska pena za vodne cevi, za gretje hiše. Skrbi pa kot distančnik za dober fit med blatnika na kolo. Leichtbau filozofija, kot bi rekli Nemci, se nadaljuje po bremzah, spredaj in zadaj. Avto ima na vseh 4 kolesih zavorne diske mojega dizajna, lastne izdelave. To so trenutno edini 4 zavorni diski takega tipa na celem svetu. Spredaj in zadaj pa uporabljam predelano Brembo zavorno čeljust, ki je pač zelo lahka, lita, aluminijasta in pomaga pri tem, da zmanjšam nezmeteno in skupno maso avto spredaj in zadaj. Sprednja felna je že videla boljše čase. Čez zimo je treba spolirati na visoki sijaj, da bo podobna kot felne zadaj. Tako da, če imate koga, ki ga lahko priporočate za poliranje celotnega platišča, se priporočam. Večina vas pa tukaj ni zaradi bremz ali pa zaradi gum. Najbolj vas zanima to, kaj se dogaja pod motornim pokrovom. Tako da lahko si pogledamo tudi to. Jaz se sicer dokaj resno ukvarjam z dirkanjem, ampak moja havba nima hudpinov. 36 uporablja original sistem za zapiranje havbe iz večjih razlogov. En od razlogov je to, da je ta mehanizem več kot dovolj dober za to, kar mi potrebujemo. Ta mehanizem konkretno to havbo lahko drži zaprto pri več kot 240 na uro, kljub temu, da je havba fiberglass dosti mehkejša kot originalna. In ta mehanizem ima tudi sekundarno varovalko. To pomeni, da če mehanik ali pa vi v boksu pozabite čisto zapreti havbo, ne razbijete šipe niti strehe. Original mehanizem pa tudi ni težek in dela že desetletja, tako da ne vidim potrebe potem, da bi ga zamenjali za hudpini. Za vse, ki ste pa ta pravi racerji, pa bi imeli hudpine, jih pa imamo vedno na zalogi na Ski Shopu. Bodisi Aerocatch ali pa bodisi standardne z pinom. Že odkar sem sestavil 3UZ E36, ko sem vedel, da 3UZ motor enostavno ne bo dovolj, in naslednji možni korak je bil prisilno polnjenje ali pa večji V8. V moji glavi ni bilo nikoli dileme, izbira je bila vedno večji V8. V tem primeru je to 5. generacija Chevy Small Blocka, to ni LS, to je LT1 iz C7 Corvette. Ta motor konkretno je 2015 letnik, se pa motor še vedno proizvaja v takšni obliki, kot je. Danes ga pa najdete tudi v C8 Corvette, prvi mid-engine Corvette pod imenom LT2. Gre za 6,2 litrski pushrod V8 motor in
sam koncept tega motorja je idealen za dirkanje. To pa zato, ker kompakten dizajn tega motorja garantira dobro pristopnost za servisiranje, odmična, ki je ena nizko poleg glavne gredi, skupaj z zadročniki, ki imajo skupaj z odmično kar nekaj mase, garantira nizko težišče. LS-i so verjetno najbolj priljubljeni motorji za svapanje avtov na svetu. LS-i so 3. in 4. generacija Chevy Small Blocka, LT je pa 5. in v bistvu je LT izboljšava LS-a. Praktično nobena komponenta ni ista kot na LS-u, vse je izboljšano od motornega bloka do sistema mazanja motorja, kar je LS-ova Achillova tetiva, do sistema oziroma načina oziroma smeri toka hladilne tekočine skozi blok in glave. Tukaj gre za močnejši blok, boljše glave, boljše v smislu, da imajo večje sesalne kanale, večje izpušne kanale kot ekvivalentni LS motor. Tukaj gledamo na motor, ki je direct injection. Kot vidite, ni fuel railov, ne levo, ne desno, samo en returnless fuel supply. Fuel raili so pod sesalnim kolektorjem, ki ga zelo hitro odstraniš, v primeru, da je treba to kaj poservisirati. In največja prednost direct injectiona za nas je v tem, da dostavljamo gorivo direktno v cilinder motorja. To pomeni, da volumen goriva ne odštevamo od volumna zraka, ki ga motor sesa v cilindre. Več zraka, več goriva, več moči. Zato ti motori naredijo občutno več konjev kot prejšnja generacija, ampak brez predelav za drift oziroma za dirkaško uporabo pa tukaj ne gre. Odmična gred je spodaj v bloku in je bistveno večja kot serijska. Večja se reče zato, ker omogoča ventilom, da se dvignejo oziroma spustijo v cilinder za nekaj milimetrov več kot serijsko, pa tudi ostanejo odprti nekoliko dlje. Zato ta motor ne proizvaja več samo 450 konjev, kolikor jih ima v originalu, ampak bi mogel proizvesti nekje severno od 550 konjev. Točne cifre še nimamo, ker ta motor v mojem lastništvu še ni bil na Dynotu, ne. Ker pa gre tu za zelo velike ventile, ker ima ta motor dvoventilsko tehniko, to pomeni, da ima samo en sesalni in en izpušni ventil, pa moramo te ventile dobro kontrolirati, da bi se oni konstantno in zanesljivo zapirali tudi v visokih obratih, ne. Tako da ima motor dvojne fedre ventilov, titanium retainerje namesto jeklenih, zato da bi bil ta cel assembly ventila, zmeti in retainerje lažji. Rocker armi, to je vzvodovje, ki pushrodu pomaga odpirati ventile, imajo novo uležajanje z medeninastimi pušami, ki za razliko od Chevrolet serijskega uležajanja spet zmanjša maso tem rocker armom. To pomeni, da mora tukaj odmična za vsakim obratom manj mase premikati in tako je cel valve train bolj stabilen pri visokih obratih, ne. K stabilnosti valve traina pa pomagajo tudi kromoli pushrodi in te palčke so dosti obremenjene, dolge so približno toliko in če ti uspeš povečati fi in izboljšati material te palčke, ki odpira ventil, spet omogočiš motorju, da brez težav deluje na večjih obratih, ne. Tako da na hitro, poleg večje odmične, so tukaj dirkaški hidravlični ročniki, debelejši in močnejši pushrodi, novo uležajanje rocker armov, dvojne fedre na ventilih in pa titanijski retainerji na ventilih, ne. Glave so pa dodatno portane, kot tudi sesalni kolektor, da bi še povečali flow zraka v cilinder in iz cilindra, ne. Trenutno še nimamo cifre, kar se tiče konjaže tega motorja, ampak bi se mogla gibati nekje severno od 550 konjev in v bližini 700 Nm, kar je pa kar spicy package za motor, ki tehta 210 kg, kot ga gledate tukaj. Poleg delovnega volumna pa kompaktne velikosti je pa še ogromno razlogov, zakaj je bil Chevy Small Block no-brainer izbira za dirkaški avto. Tako lahko sami vidite, če bo Klavdija posnela iz nivoja šalc, motorni prostor. Motor praktično ni višji od šalc, pa še to je najvišja točka motorja plastični sesalni kolektor in nizko težišče je osnova za dober handling. Hkrati pa tu pomaga tudi mokri karter od Corvette, ki je najnižji od vseh tovarniških karterjev, pa tudi nosi največ olja. Ta motor skupaj z oljnim hladilnikom
deluje na kar 9 litrih olja, to pomeni, da imamo mi kar nekaj toplotne kapacitete ali termalne kapacitete, ki lahko požre energijo, ki jo motor proizvaja ob izgorevanju, ob teranju na progi. To nas pa privede do hladilnega sistema, ki je poenostavljen do maksimuma. Tu je Griffinov Sprint Car hladilnik. Sprint Cari so tisti avti, ko v Ameriki vozijo po blatu v krogih. In to so avti, ki furajo old school Chevy small block motorje ali pa Ford Racing motorje na etanolu in metanolu na kar 800 in 900 konjih in naredijo po 30 in več krogov na dirko. Tako da ta hladilnik je za razliko od evropskih ali pa japonskih tuning hladilnikov kar 7 centi pa pol debel in to je samo jedro, medtem ko so end tanki še debelejši. Samo po sebi to da hladilniku kar nekaj kapacitete vode in v celem sistemu je tu 11 litrov vode, s tem, da nimamo pečke v kabini. Imamo samo motor, vodni hladilnik. Potem je pa to dual pass hladilnik, kar pomeni, da voda iz vročega kolektorja za vodo pride po zgornji cevi na to stran hladilnika, potem pa potuje po zgornji polovici jedra v drugi end tank, v tem end tanku pade dol in se vrača po spodnji polovici hladilnika tukaj do električne vodne pumpe. Iz električne vodne pumpe pa se vrača nazaj v vodni kolektor in v blok. Griffinov hladilnik je precej draga enota, ampak je kvaliteta jedra, kvaliteta izdelave hladilnika enostavno unmatched, pa tudi dimenzija je v bistvu perfektna za montažo v E36, med krake paše z samo majhno masažo z kladivom, toliko da se naredi na vsaki strani še centimeter prostora in tako v bistvu popolnim vso to površino, ki jo imam na voljo za hladilnik. Dokaj plitek šravd pa nosi 2 spalova ventilatorja, ki skozi evakuirata ta vrot zrak in namensko so tukaj uporabljeni slim ventilatorji od spala, ki so dobavljivi tudi prek našega shopa, z relativno plitkim šravdom. Želim imeti dober serviceability in dober dostop do jermenskega sistema tukaj pod sesalno cevjo. Tukaj pa imamo kar nekaj real estatea za centrifugalni kompresor, ki bi se lahko priključil temu setupu v bodoče. Električna vodna pumpa je pa izbrana zato, da lahko jaz v vrsti, ko čakam na naslednji run, enostavno z vgasnjenim motorjem, prežgano vodno pumpo in prežganimi ventilatorji hladim cel motor. Tukaj pa ne govorim samo o hlajenju vode, ki kroži skozi motor in hlajenju olja, ki je ostal v voljnem hladilniku, ampak tudi prepihavanju motornega prostora, zato da se sesalna cev, sesalni kolektor ne hitsovkajo, da imajo naša servopumpa in alternator konstantni dovod relativno svežega zraka in pa da ne kuhamo zavorne tekočine tukaj v glavnem zavornem cilindru, ki je še vedno v motornem prostoru, zato ker še vedno uporabljam booster in imam servo ojačane zavore, kot bi jih imel to serijski avto. Eno od izboljšav 5. generacije Chevy small blocka napram prejšnjim je to, da imajo glave interne bypasse in da se sistem sam odzračuje v bloku. To pomeni, da ne rabiš imeti dobenih steam portov na glavah, da bi spuščal potencialne zračne žepe ven iz motorja, ampak se motor že sam po sebi odzrači v vodni kolektor. To pomeni, da je naša ekspanzijska posoda enostavno stara posoda z oljem, ki se tukaj zrači v atmosfero, pritisk v hladilnem sistemu pa drži samo čep na hladilniku. To je super simpel sistem z minimalnim številom komponent in na ta način mi omogoča, da je tudi lahek sistem. Poleg nizke teže sistema je pomemben koncept motornega prostora, da je vse na kupu. Sicer so hladilniki relativno exposed na udarce, dodatno ga ščiti ta cev, ki gre iz šalc, pa povezuje krake, ne samo šalce in krake, tudi oba kraka med sebojno in služi kot spodnji nosilec hladilnika. Dodatna pomembna stvar, kar se tiče dizajn koncepta avta, je pa to, da so nosilci hladilnika zmontirani tukaj iz strani na krake, za crumple zone originalnega kraka in za točko, kjer se ta cev privari na krak. To pomeni, da če se jaz spredaj zabijem, pa odnese vezno, pa odnese masko odbijač luči,
mogoče, če bo vse po sreči, ta nosilec hladilnika še vedno zadrži hladilnik na poziciji, krak skupaj s to cevjo pa zaščiti hladilnik pred večjim udarcem in večjo škodo. Ne. Flow zraka za hlajenje pa seveda poteka skozi ledvičke, ki so nekoliko višji od tal, pa se premikajo kot vse E36 ledvičke. In pa skozi spodnji odbijač. Zato je tudi v spodnjem odbijaču mrežica, zato ker pri driftanju vrtimo zadnja kolesa za dosti večjo hitrostjo, kot pa z njo potujemo po tleh. To pomeni, da je to odlična prilika za metati kamenčke in ostale odpadke tu v hladilnik. In ta mrežica je ulovila že kar nekaj kamenčkov in pogosto se na njej nabirajo komadi gume. In upam, da na ta način podaljšam življenjsko dobo tega hladilnika. Ne. Pena služi za to, da ne uhaja zrak, ki na high-speed progah prihaja skozi ledvičke med hladilnikom in med vezno, ampak da nastaja visokotlačno območje tukaj pod peno in tišči čim več zraka dol v hladilnik. HKS Kopija zračni filter skrbi za pretok zraka. S pomočjo map senzorja sem pa tudi uspel preveriti, da pri max gasu, ko res pohodiš do konca, zelo malo pada tlak, če imaš ta filter ali pa če ga nimaš. Teda tudi na tako velikem motorju ta filter še vedno okej dela. Tukaj še hupa. Hupa je dosti smešna stvar marsikomu, je pa ful pomembna za mene, za komunikacijo v boksih in za prehod skozi bokse. Dostikrat se zgodi, da ljudje brez glavo šetajo po boksih ali pa te enostavno ne slišijo zaradi drugih glasnih avtov ali pa dogajanja na progi. In za hupo lahko enostavno opozoriš ljudi v boksu, da dajte se umakniti, ali pa če pride mehanik do avta, pa se on skloni tu, ti pa hočeš, da se skloni k drugemu kolesu, mu pohupaš, pa sam pokažeš, naj pogleda še drugo kolo. Samo kot primer za enostavnejšo komunikacijo z ljudmi, s katerimi na tekmovanju nisi na telefonski zvezi. Heat shield nekoliko zniža temperaturo sesalnega zraka in v bistvu naredi, da je priority sesanje zraka tukaj skozi luknjo v kolotek in da ni priority sesanja vročega zraka, ki so ga ventilatorji ravno kar spravili v engine bay, ta zrak pa še ni uspel pobegniti skozi reže v havbi ali pa skozi režo, ko stojiš med spodnjim robom šipe in šipo. Tu je pomembno dodati, da če dviguješ havbo, kot je tukaj, je izhod zraka med tem plehom pa med havbo dostikrat omejen med samo vožnjo. Zato, ker je na dnu šipe visokotlačno območje, kar se tiče aerodinamike avta, ne? In ti v bistvu ta zračni upor in posledično visokotlačno območje tišči zrak ob šipi nazaj v motorni prostor. In zato je vse pomembno zanašati na te reže na havbi in da so te reže čim bližje pri hladilniku in čim bližje za visokotlačnim območjem zraka, ki nastaja pred avtom, da skozi nizkotlačno območje na vrhu havbe evakuiraš čim več zraka iz motorja. Tu bi se dalo še govoriti o aerodinamiki in ena od stvari, ki je problematična z V8 motorji, je to, da so na obeh straneh nabasani veliki izpušni kolektorji. In pri BMW-ju specifično poznamo to filozofijo, da je avto dizajniran tako, da dosti zraka teče skozi sam menjalniški tunel in pomaga hladiti menjalnik in preostali del izpuha. In to je ena stvar, ki je problematična tukaj, kjer je v bistvu volumen teh izpušnih kolektorjev skoraj popolnoma zaustavil ta pretok. In zato boste videli recimo mene, da skoraj po vsakem izhodu na progo, če ne sledi naslednji izhod, odpiramo havbo in puščamo motorju, da diha. Na to foro probamo podaljšati življenjsko dobo naših vžigalnih kablov, ki grejo med izpušnimi kolektorji na svečke. Na teh LS-ih in LT-jih so svečke iz strani v glavi, kot so bile včasih pri BMW-ju na M20 in M30 motorjih. Pa tudi tuljave, plastični konektorji in vse cevi od goriva do vakuum cevi bodo dlje časa živele, če se ne tenstajo vsakič na 100 stopinjah in več, koliko je pač imajo radiant heat, koliko imajo te radiant vročine, kako se temu reče, sevajoče, koliko imajo pač ti izpušni kolektorji sevajoče vročine, ne. Tukaj
imamo mojo priljubljeno M40 oziroma TDS servopumpo. To je ZF-ova servopumpa, ki je stara verjetno 30 let in še vedno odlično dela. Jaz uporabljam te rabljene pumpe, ki so neverjetno dobre kvalitete. Še nikoli me ni nobena izdala in tudi na tem motorju, kot tudi na 3UZ avtu, uporabljam prav takšno pumpo. V tem primeru pa za dosti večjo jermenico. Zato ker imajo Chevy motorji ogromno glavno jermenico in to pogojuje, da imam tudi zgornjo jermenico dosti veliko. In v tem primeru imamo 12% underdrive. To pa enostavno pomeni, da se servopumpa vrti 12% manj, kot pa glavna gred na motorju, da ne kurimo pumpe, da ne tišči to olje v prazno, tudi ko smo na mestu, ko segrevamo avto ali pa ko ne rabimo polne kapacitete, ne. Tako da na BMW-ju je to razmerje približno 1:1 za uporabo v avtošportu, kjer so motorji večinoma v visokih obratih, pa tudi 12% reduction v tem razmerju ne povzroča problemov, ne. E36 je večinoma sestavljena iz 1,2 mm pleha, pa tudi 0,8 mm pleha. Ne vemo točno, kakšna je kvaliteta tega pleha, vemo pa, da ti avti niso ful trdi, kar se tiče serijske izvedbe. Zato je celotna šasija povarjena po šivih in dodatno ojačana. Na hitro smo se že dotaknili te ojačitve od šalca do krakov, imamo pa tukaj tudi strut brace, ki je skoraj raven. Ta strut brace pa skupaj z temi ojačitvami do kabine dopolnjuje ta trapez, ki močno ojača ta zgornji del šasije in drži šalce na poziciji, kot bi mogle biti. Dodatno je navarjena 3 mm ojačitvena plošča na šalce, zato da ta globoko vlečeni komad ne bi začel pokati ob skakanju čez šikane, udarce v druge avte ali pa udarce v kak zid. Tukaj imamo senzor za temperaturo in pritisk goriva. To je tako imenovani returnless sistem naše lift pumpe v tanku do high pressure pumpe, ki je danes ne moramo videti, se pa nahaja tu zadaj v motorju in jo poganja odmična gred, ne. Sistem goriva pa tu funkcionira v bistvu tako, da zadaj levo v tanku imamo lift pumpo, ki meče gorivo v desni tank. V desnem tanku imamo 5-barsko lift pumpo, ki potiska gorivo vse do filtra za gorivo, ki je pod voznikom. Uporabljam od Corvette C6 filter, ki je majhen in pa istega premera kot E46 filtri. Spredaj je pa od E46 M3 regulator pritiska na 5 barov, ki pa je tudi returnless sistem z adapterji na AN8 fittinge in je v bistvu edina restrikcija v sistemu, ki je manjši kot AN8 in AN8 sam bi mogel, mislim, da tudi na etanolu, dovajati dovolj goriva za narediti 1000 konjev, kar se tiče motorja. Trenutno avto laufa na 95 in to je ena od ključnih stvari, zakaj se še vedno držim atmosfere. Atmosfera lahko laufa na malo bolj lean razmerju goriva in zraka in na ta način enostavno porabim manj goriva, točim cenejše gorivo in za rizik oziroma pustim na mizi samo 50 konjev, pa še to vprašanje, če toliko, za bistveno nižji strošek, ki pa se na 20 dogodkih na leto občutno pozna, ne. Ker to je pa že avto, ki je sposoben skuriti tudi preko 100 litrov goriva na 2 dni na progi. Sicer redko toliko vozimo, ampak iz kroga v krog občutno pada nivo goriva v tanku. Tako da, če ni nekih negativnih stranskih efektov, z veseljem znižam strošek goriva, če je to v moji moči. Kaj še moram povedati? Moram se pohvaliti za sprednjim pokrovom. Gre za billet aluminijast pokrov od Late Model Engines iz Amerike, je pa to v bistvu pokrov, ki je tukaj zato, da eliminira vanos sistem in tudi zmanjša težo samega motorja. Alternator je spodaj levo, je pa serijski alternator, ki je v tem primeru ima PWM kontrolo, kot vsa moderna elektronika po avtu in je super stvar, ker lahko v bistvu kontroliraš on the fly, glede na porabnike v avtu, ki so vključeni, koliko želiš, da on polni baterijo, ne. Cel puli sistem je narejen na osnovi Corvettine glavne jermenice. Od Corvette glavne jermenice ima najmanjši offset jermena, to pomeni, da je jermen čisto poleg sprednjega pokrova. To pa tudi pomeni, da sta servopumpa in alternator daleč nazaj.
Jaz sem mogel ta sistem sam dizajnirati, tako da to so v bistvu moji breketi, ki so zaenkrat one-off. Me pa ta montaža servopumpe in alternatorja daleč nazaj vodi do naslednje teme in to je razporeditev teže po avtu. Ta avto v svojem konceptu, motor spredaj, hladilnik paket spredaj, ne more imeti idealne razporeditve teže 50-50 med sprednjo in zadnjo osjo in tudi dost relativna je ta trditev, da je 50-50 idealna razporeditev, še posebej v driftanju, kjer konstantno vozimo avto v prekrmarjenju. In Klavdija, če boš pokazala avto tak iz strani, lahko vidite, da če damo to palco na sredino osi, je skoraj celoten motor zadaj. Definitivno je desna glava za osjo, leva glava pa je samo par prstov pred osjo. Motor je potisnjen nazaj tako daleč, da je skoraj front mid-engine. Sicer v 36, to ni mogoče, pa tudi ni dovoljeno, ker na večini prvenstev ne moremo rezati požarne stene. Lahko pa naredimo tako velik menjalniški tunel, da v menjalniški tunel paše tako adapter plošča kot cel menjalnik. V notranjosti je avto opremljen z AST varnostno kletko, to je v bistvu V1 Welding varnostna kletka. To je v bistvu najbolj osnovni model kletke, ki je pa dodelan z nekaterimi dodelavami. Ta glavna dodelava, ki jo vsi takoj opazijo, so NASCAR door barsi. In to je v bistvu zaščita proti bočnim udarcem. Inspiracija je prišla od, tako samo ime pove, NASCAR-ja. Fora teh zaščit je v tem, da grejo daleč ven, praktično en prst do zunanje kože vrat in tako dajejo vozniku in sovozniku obilo stranske zaščite. Gre za dve cevi, zgornjo in spodnjo, obe sta zvite na ven in povezane z 3 vertikalnimi cevmi. To so door barsi, kot jih zahtevajo v bistvu vsi trenutni pravilniki, kar se tiče driftanja. Posebnost mojih door barsov je pa to, da so spredaj zaviti navzgor. In tukaj se poveže, tukaj se sreča front stay, under dash bar, door bar in pa cev, ki je hkrati anti-intrusion bar in pa cev, ki povezuje šalco na preostane kletke. Sprednje cevi so tako imenovani anti-intrusion bari in so tukaj zato, da če avto dobi močan udarec v kolo, kjer bi kolo zmečkalo tale pleh pred voznikovimi in sovoznikovimi nogami, te cevi skupaj zaustavijo udarec in mečkanje pleha v voznikov prostor. Hkrati je pa front stay in under dash bar povezan z požarno steno in spodnjim delom astebrička z gasetom, kot tudi z astebričkom zgoraj, zdaj ga gledate iz zadnje strani, in dodatnimi gaseti z to strukturo šasije zgoraj. Tako da je v bistvu cel avto od A stebrička pa do B stebrička povarjen skupaj z to cevjo in to mu da dost moči v primeru prevračanja udarca, pa tudi v primeru zvijanja, zato ker ta profil je efektivno na mestu FI 40 cevi in pa A stebrička je zdaj skoraj dvakrat debelejši v efektivni moči. Dodelal sem tudi zaščito tukaj zgoraj, pri ušesih. Ta zaščita služi za to, da če bi res prišlo do hudega udarca na vrhu vetrobranskega stekla, pa da bi kletko začelo zvijati nadol, da tukaj ne stisne voznikovih in sovoznikovih glav, ampak da je točka, kjer se kletka začne lomiti, dosti bolj naprej od glavnega loka. Dodana je tudi strešna diagonala, v primeru drift avta samo ena, ker se z drift avti tekmuje brez sopotnika, in pa X v glavni lok, ter ena diagonala zadaj, ker je pač to zahtevano. Celo kletko je pošvasal Jaka Legiša z Tigom, tako da lahko pokažeš, Klavdija, vare, neke close-upe tam. Za Tig kletko sem se odločil, ker je ekvivalentna, če ne boljša, kot MIG varjene kletke, predvsem pa je dosti manj clean-upa po samem varjenju, torej je dosti hitreje pobarvaš in tako v bistvu
ta trud, ki si ga vložil v varjenje kletke, opraviči s tem, da imaš pol dosti manj truda v pripravi. Tukaj gre za mild steel kletko iz E355 materiala in v bistvu ti heat affected zoni niso tako pomembni, ker to ni visoko legirano jeklo. Tako da mislim, da med Migom pa Tigom tu ni velike razlike v končnem performancu, ampak definitivno Tig zgleda 5-krat boljše kot pa Mig kletka. In jaz sem s to kletko ful zadovoljen in še enkrat hvala Jakatu, da si je vzel čas in energijo, da je zavaril kletko. Ne. Voznik sedi v Sparkotovem pilot sedežu brez hrbtne blazine. To je zato, da boljše čutim, kaj točno dela avto, brez da floatam na parih centimetrih pene. Sovoznik pa sedi v mojem najljubšem sedežu VRCR. Oba imata 6-točkovne varnostne pasove. Zgoraj na strehi imamo nosilec za DJI kamero, kazalec in kontroler za wideband lambdo, ki se uporablja za mapiranje, in pa hakel, ki nosi čelado. Vse cevi okoli glav voznika in sovoznika so zaščitene z peno. Zdaj sem pa jaz dal not, pa gremo še čez ostale detajle avta. Vstop in izstop je kar naporen zaradi teh visokih doorbarsov, ampak moram reči, da ko imaš od svoje roke do zaščite več kot 20 cm in ko komolec ni v nevarnosti, da bo zadev v X, ki bi bil tukaj lahko precej visoko in ravno, se res počutiš varno v avtu in si pripravljen ekstra sendati. Talking point mojega avta je dostikrat volan. To je ne facelift volan iz 4-cilinder E36, ki je brez airbaga. Več je razlogov, zakaj uporabljam ta volan. Glavni razlog je to, da je stal 0 evrov in bil primerne velikosti, pa primernega materiala. Rad imam gumijaste ali aluminijaste volane, zato ker ko moram voziti rokavice na nekaterih tekmovanjih, mi imajo volani z Alcantaro enostavno preveč gripa. Druga stvar je pa to, da je ta volan nekoliko večji od dirkaških volanov, ki so na voljo v Evropi. In ker vozim spredaj zelo, zelo agresiven setup vzmetenja, se večkrat zgodi, da ko skočim v šikano ali pa ruknem kaj za sprednjim kolesom, dobim močan ruker čez volan in na ta način enostavno lažje zadržim kontrolo nad avtom. Pozicija volana je predelana na mojo pozicijo. Volan je skoraj 10 cm bolj nazaj kot serijski 36 in pa kot volanskega droga je spremenjen, zato da lahko vozim z rokami pod približno 90 stopinj. In nosilec volana je poleg serijskega nosilca na karoserijo zdaj podprt tudi na under dashbar in sam volanski drog dodatno podprt za to rostfraj palčko. Tako da v samem volanskem drogu, tudi če se jaz face potrudim, pa ga face levo-desno dam, ni nič fleksa. Plastični nosilec ležaja, plastični distančnik, ki ga poznate vsi E36 fani, je pa tudi eliminiran z enim komadom ležaja. Ne. Tu imamo velik menjalniški tunel, ki se lahko odpre iz strani kabine. Razlog, zakaj se sploh on odpira, je to, da aluminijasta plošča je dosti lažja kot pa jeklena, zmanjšujem težo in pa motor je potisnjen toliko nazaj, da ni šans odšravfati menjalnika samo iz strani tunela. Zdaj pa, ko lahko odstranim ta sprednji panel z samo nekaj vijaki, lahko tu not pridem dobesedno s pištolo in odšravfam menjalnik iz motorja, kot da bi šravfal kolesa. Ena posebnost, ki je posebnost bolj za BMW, manj za japonske avte, je to, da ima menjalnik na sebi okvir, ki nosi shifter, tako da shifter je v bistvu na menjalniku in izmontiran na tunel menjalnika, tako je to ponavadi pri BMW-ju. Je pa to shifter z našega šopa, ki je tukaj samo postružen in za skrčko od ročne narejen v ta stil. Ročna je spet ročna iz našega šopa, zaradi predelave tunela in mojih zahtev pozicije je ročka nekoliko predelana. Gre pa za lay-down ročno, street style ročno. Jaz sem s takšno ročno odrastel in imam močno preferenco, da je ročna tu, ne tu. To ima pa tudi ergonomski razlog in ergonomski razlog je ta, da ko motaš volan, tu lahko samo stegneš prste in si že na ročni.
in potem, ko ročno vlečeš, pa ročno spustiš, si takoj na volanu. In na ta način probam ergonomsko rešiti ta problem in zmanjšati čas prehoda desne roke iz volana na ročno in nazaj. Jaz imam to preferenco, da je ročna zelo trda, za zelo malo hoda. To mi da instant bite na ročni, hkrati pa mi to pomaga imeti v redu občutek, ko hočem za ročno samo upočasniti zadnje kolesa in jih ne polno blokirati. Od takrat, ko sem se v Logatcu lani zabil v jakata, pa sem s komolcem tak fejst vžgal v ročno, da je v bistvu presekalo dirkaško obleko, pa vozim tudi peno na ročni, da se ne bi ponovil ta udarec in poškodba komolca. Na hitro si lahko samo pogledamo sprinkler sistem. Sprinkler sistem živi tukaj pri sovoznikovih nogah, je pa to samo posoda za pranje šip od E36-ke. Cevka za vodo pa napaja 2 šobi spredaj pred hladilnikom in tako pomaga držati temperature v sprejemljivem območju za kakšne hill climbe ali pa demo vožnje, ki so daljši od 40-30 sekund dolgih ranov na progi, ne. Zato, ker drift se dostikrat vozi te tekmovalne rane, ki so dolgi med 25 do 40 sekund, medtem ko pa razne demo vožnje in pa hill climb vožnje se pa vozijo tudi do 5 minut. In mora avto, kar se tiče vročine, zdržati, kar se tiče temperature, zdržati, brez da ti pobegne temperatura vode čez 105 proti 110 ali višje, ker je to območje, kjer se hitro poškoduje motor, ne. V avtu imamo Haltechov IC7 Dash, to je multifunkcijski displej, ki kontrolira tudi hupo, kontrolira tudi vodno pumpo in meni kot vozniku prikazuje vse najbolj pomembne podatke. Najbolj pomembni podatki za sam štart iz boksa so tukaj napetost baterije in nivo goriva. Pred samim štartom imamo pa 2 različna pritiska olja, en na tovarniškem senzorju in drugi na aftermarket Bosch dirkaškem senzorju, kateri nam daje tudi temperaturo olja, ki je serijsko motor nima. Temperaturo vode odčitava tovarniški GMO senzor, torej Chevroletov. Za pritisk goriva imamo tisti senzor, ko smo ga videli prej. Pri temperature goriva se niso pokazale kot problematične, zato je niti ne prikazujem, zato ker je to samo še en podatek, ko me lahko zmede. Tukaj imamo temperaturo sesalnega zraka in pa pozicijo gasa. Ta dash omogoča tudi en kup opozoril, tako da tu imam programirana vsa mogoča opozorila od nizkega nivoja goriva do nizkega pritiska goriva, pa tudi temperaturne alarme, kar se tiče vode in olja, pa seveda alarm za nizko napetost, v primeru, da bi padel jermen iz alternatorja. Ker pa sem nekoliko paranoičen, kar se tiče pritiska olja, imam pa tu zraven dasha še eno dodatno lučko, ki se vklopi v primeru nizkega pritiska olja, ne. Zato, ker sem hotel obdržati avto čim lažji, sem se v osnovi odločil ne zapravljati časa na izdelavi armaturke, ampak sem zmontiral vsa stikala, ki komandirajo vse funkcije v avtu, tukaj direktno na dash. To mi daje tudi dobro dostopnost, dobro dosegljivost teh vseh stikal iz voznikovega sedeža, ko sem pripet. Eventualno je pa dashu in stikalom začel delati družbo še nosilec za telefon in polnilec za telefon in kamere, ne, ki so pa tudi dosegljivi iz moje vozniške pozicije. Eventualno bi rad notranjost dopolnil še z armaturko in zakril v bistvu to elektroniko, katera marsikomu izgleda nametana. Sicer nisem največji talent za pakiranje elektrike, ampak to ni elektronika, ne, ampak je elektrika. Ker je v bistvu sam enostavni komplet 8 relejov in pa 2 fuse boxa z varovalkami, ki napajajo celoten avto. Edino napajanje, ki ne gre čez to ploščo, je napajanje štarterja in pa napajanje alternatorja nazaj v sistem. To pa gre preko stikala tukaj spodaj. Gre pa za stikalo, ki pomaga pri centralnem izklopu sistema. Tukaj. To stikalo se zahteva na velikem številu tekmovanj, zato da v primeru nesreče pa nezavestnega voznika ali pa avta na strehi, v glavnem nekega hudega scenarija, lahko neki maršal ob progi, brez da bi mogel
tukaj pomagati voznik izklopi cel električni sistem po avtu in tako prepreči ali to, da laufa motor še naprej, ali pa potencialne požare, če pride do izteka olja ali pa goriva, ne. Ta sistem relej in varovalk ne izgleda najlepše, je pa zelo enostaven za troubleshootati, zaenkrat funkcionira brez kakršnekoli napake. Tukaj je pa tudi tak easy troubleshooting, če imaš ti eno varovalko, ki je crknila, v tem primeru je crknila, se enostavno posveti lučka in takoj veš, katera varovalka ne funkcionira. Trenutno so v avtu še inverterji za LED napise na vratih, ki so ostali tukaj od romunske nočne dirke. Tale blenda zatesni motorni prostor od voznika, spet je narejena iz aluminijastega pleha po predpisih in popolnoma zatesnjena po celem robu. Skozi njo gre tudi tukaj inštalacija. Tu imamo pa kable, ki grejo na sistem brisalcev. Vsa inštalacija, ki pa mora iti nazaj do akumulatorja in do bencin pump, pa do osvetlitve v zadnjem delu avta, pa potuje tukaj po tunelu. Pritrjena je na take U-profilčke, ki so našvasani na tunel in je enostavno pritrjena z vezicami. Tukaj iz večjih razlogov. Glavni razlog je to, da ni blizu udarcev v prak na strani, pa tudi je dosti pregledna, ne. Zelo enostavno je tukaj priti s kleščami nožem, odrezati vezico, pogledati, če se kaj not cvre, oziroma poservisirati to inštalacijo, če bi bilo potrebno. Tukaj gre pri manšeti dol na wideband lamp do njena inštalacija. In tu moram dodati, da je na avtu kar nekaj prototipnih stvari. Konkretno ta Deutsche konektor je napajanje za naš Light Racing Grip Vision sistem, ki ga pa najdemo tukaj v X-u. Zdaj pa če lahko ti ta X tako posvetla nekako. Ne. To je motherboard za Grip Vision sistem. Tukaj je SD kartica, na katero logiramo podatke iz vseh senzorjev na avto. Glavni senzor, ki ga večina ljudi opazi na avtu, je GPS modul na vrhu strehe. Pol pa pokažeš mene. Imamo pa tudi kod volana, tukaj za volanom. Na samem motherboardu imamo pa IMU senzor, ki meri pospeške v vseh 6 smeri. In pa dodatno napajanje, ki gre tu na zadnjo os, spredaj pa na sprednjo os, za infrardeče kamere in senzorje pozicije vzmetenja. Vse te podatke zbiramo tukaj na SD kartici, katero lahko potem prestavimo v laptop ali pa ta motherboard brezžično preko Wi-Fija povežemo z laptopom in v bistvu takoj ob prehodu v boks, že preden avto parkira v boks, lahko nekdo na laptopu gleda podatke iz rana, ki ga je ravnokar avto odvozil, ne. To je 3. verzija tega sistema in ta sistem bo rabil še kar nekaj časa, preden bo komercialno dobavljiv. Jaz in moja ekipa, pa Nino Križanec od Light Racinga, pa že zbiramo obilo podatkov, ugotavljamo, kaj funkcionira, kaj ne. Inštalacija se tukaj razveja na desno dvižno pumpo in levo dvižno pumpo, pa tudi na oba senzorja za višino oziroma upora za količino goriva, pa tukaj gresta tudi obe žili za levi in desni underglow. Tu je parkiran centralni gasilni sistem, najnižje, kolikor se da, in relativno daleč zadaj. To je gasilni sistem, ki pač mora biti v avtu za večino tekmovanj, katerih se udeležujem. Sproži se ga lahko na 2 načina, en je za zajlo tam zunaj. Bajda moramo dati pin nazaj not, ti veš, kje je pin. Ali pa z mojo roko direktno tukaj iz sedeža. V primeru večjega požara, ne. V primeru vseh manjših požarov pa ne panike, je pa tukaj pod voznikovimi nogami še en 2-kilski gasilni aparat na prah, kot ga predpisuje pravilnik, pa kot smo ga že nekajkrat uporabili na drugih avtih. Ta avto še ni gorel tako, da bi rabil dejansko gašenje, čeprav so nadobudni gasilci že planili na avto z gasilnim aparatom, ko se je zadaj levo vžgala guma v koloteku. Jaz se vsekakor izogibam uporabi gasilnih aparatov. En način je to, da konstruiram avto tako, da uporablja čim več tovarniških povezav za gorivo
in pa preverjene sisteme za sistem olja, da ne bi puščali. In pa na drugi način, da če se da pogasiti z rokavicami ali pa z vodo, majhen požarčič, to tako naredim. Kar je sicer kar drzna trditev, ampak ta ABC prah je res jedka stvar in vse, kar pride z njim v stik, zelo hitro oksidira. Tako da razen, če pride do požara olja in goriva, se trudimo rešiti to brez gasilnih aparatov. Izstop iz avta je enostaven, povlečeš to žico naprej, vrata se odprejo, iz zunanje strani delujejo kljuke kot tovarniško. Tovarniški sistem zapiranja vrat je tudi zahtevan v pravilnikih, sicer bi pa uporabljal kak lažji sistem, ker ta sistem je kar težek. Dirkaški copati imajo relativno tanki podplat in tudi na treningih, kjer je dovoljeno, jaz rad vozim avto Boss in tu bi se dotaknil varnostnega faktorja, ki ga marsikdo spregleda. Vsi varjeni vijaki in ostale ostre točke od punktiranja avta in take stvari so pošejvani tu spodaj. To je z razlogom, da če spodleti noga, bodisi Bossa ali pa za dirkaškim copatom dol, da se ne moreš lih nabiti na neko ostro stvar tu spodaj, ne. Tudi podnica je gladka, brez ostrih robov za spredaj in zadaj, ne. Poleg dveh BMW pedalov, ki so popolnoma serijski, je pa tukaj pedal iz Corvette, ki je tako kot BMW pedal od tal pa na gor. Ima pa tudi približno isto hoda. Tukaj pa vidimo tudi udarjen del pleha in tukaj vdari adapter plošča na motorju v tunel ob nekih čudnih situacijah obremenitve. Spredaj na avtu je skid shopov Lockheed E36 500, BC Gewinde, custom specifikacije. To je specifikacija, katero sem razvil zadnje 4 leta, odkar redno vozim tekmovanje na BC vzmetenju, tako da če kdo hoče tak tip vzmetenja, je dobavljiv preko nas na shopu. Spodaj so podaljšane E36 roke, zmontiran je pa tudi 23 mm stabilizator in pripet na BC Gewindo zgoraj, kot bi to imel serijski E36 M3. Feltna spredaj je efektivni ET-7, feltna zadaj je pa efektivni ET-15 na 9,5 širine. Avto je spredaj skoraj 10 cm širši kot zadaj. Glavni razlog za širino avta spredaj je to, da dam gumi prostor v koloteku za velik kot. Trenutni setup omogoča 74 stopinj kota na vodilnem kolesu, kar je pa kar 10 stopinj več kot pa konkurenca, kot je Weissfab, SLR in podobni. Zadaj uporabljamo serijski trailing arm z našim E36 grip kitom. Zgornja vzmetna roka je predelana, da avto dovoljuje, da je tako nizek, hkrati pa omogoča še vedno precej hoda na vzmetenju. Kratka BC Racing Fedra je pa v roki, serijsko, avto ne uporablja true coiloverja, amortizeri so pa enostavno od E36 kompakta, popolnoma nenastavljivi od Saxa. Ena pomembna in relativno unikatna dodelava AST kletke so tele cevi iz harness bara dol in služijo v bistvu za podporo vzmeti. Vzmetna šalčka je navarjena na spodnji del tega profila. Preko te vzmetne šalčke avto zadaj nosi celo težo, ker pač pomagam prenesti to silo preko te cevi na harness bar in preostanek kletke. Drastično zmanjšam vertikalno obremenitev na ta del šasije in v upanju, da s tem razbremenim preostali del poda avta, sem dodal te cevi, ker je za razliko od X-a, ki ga pogosto vidite tukaj, in cevi, ki X povezuje z ostankom kletke, so te kratke cevi dosti lažje, hkrati pa pomagajo pri tem, da ta relativno tanek pleh lažje nosi avto. Ker tukaj spodaj je pritrjen most in če temu profilu in podu pomagamo vsaj nositi težo avta, potem upam, da je tudi nekoliko manjša obremenitev na pod, na katerega je prišravfan subframe, ki nosi bočne sile avta. Medtem ko sile pogona in bremzanja zadnje osi se pa prenašajo na ta del pleha, skozi ta rear trailing arm pocket, in ta del pleha je pa serijsko ekstra močan,
in tu ni potrebnih nikakršnih ojačitev. Je pa kljub temu avto v celoti, razen pragi na pot, ves ostali del šasi je povarjen po šivih, da bi bil pač čim bolj trd. Zadaj v prtljažniku imamo ledice zalepljene na strop prtljažnika, te nove požarne stene. To je zato, da avto zgleda v redu po noči, pa tudi zato, da ko je treba zadaj kaj menjati na vzmetenju zvečer, imamo v bistvu osvetlitev integrirano v avtih, v avtu samem. Spodaj je pa dokaj zanimiva kombinacija diferencijala. Uporabljam diferencijale od F-serije BMW-ja. To je tako imenovani 225 AL model diffa. Gre za popolnoma aluminijasto ohišje diferencijala z ringom premera 225 mm. To so velike F-serije, torej ta veliki modeli in ta močni motori, ki imajo kot moj V8 motor ogromno navora, in ti diferencijali so se izkazali za lahko alternativo starim 210 diffom, brez da bi bila slabša vzdržljivost. Na samem mostu imam nekaj dodatnih luknj za roke, na ta način lahko od proge do proge štelam roll center. Sam most je pa z trdimi aluminijastimi pušami prišraufan na karoserijo, ki pa je ojačana z našimi ojačitvenimi ploščami iz 3 mm pleha. To je pa bolj manj obvezna oprema za vsako E36, ki bo videla akcijo na progi ali pa hot street akcija, če lahko to tako rečem. Zadnjega stabilizatorja ni na vidiku, niti ga ne bo. Pa še ena stvar, zavorne cevi po celem avtu so trde, kjer so lahko, iz šasije na vzmetenje pa uporabljam gumijaste. Zato, ker gumijaste cevi v dobrem stanju dajo več kot dovolj dober občutek na zavorah. Ne pozabite napisati, koliko mislite, da ima avto konjev, koliko mislite, da ima avto navora. Ta video bi sam zaključil s tem, da avto trenutno tehta manj kot 1100 kg z gorivom brez mene. To pomeni, da smo na okoli 1200 kg z mano v avtu, race ready. Kljub temu, da ima avto trenutno winning streak zadnjih 5 tekmovanj, katerih se je udeležil, pa ne spim na lovorikah, ker vem, da tudi konkurenca dela na tem, da bo čim boljša. In cilj za letošnjo 2026 sezono iz tehničnega aspekta je to, da se na vsakem tekmovanju pojavim z neko izboljšavo na avtu. Bodi si to ergonomska izboljšava, kot je blazinica na tunelu, bodi si to nova verzija lahkih zavor, ali je to nov setup, ali pa je to nadomeščena zadnja šipa z lažjim izdelkom, ki še naprej izboljša performance avtomobila. Moram pa pohvaliti ta avto, da v 13 dogodkih še ni bilo defekta, tako da evo, upam, da ste uživali v predstavitvi LT1 36. Moja želja je, da ste se tudi kaj naučili. V manj kot tednu dni smo na naslednjem dogodku Reisbrennen v Nemčiji, kjer poteka nemško državno prvenstvo v driftanju. Približno 3 tednih pa se vidimo tudi na Iron Drift Kingu, kjer vozim kot predvoznik na Drift Mastersu. Takoj zatem pa prihaja jesenski del balkanske sezone, Croatian Drift Challenge v Livnu, Amity Fest na Krškem, pa Croatian Drift Challenge v Mičevcu in tako naprej. Ne morem, gotov sem, pičil, to vrije. Ajde. Ja.
a Mohican. Take the train to Paris, meet some friends and take some stuff. Woke up in a nightclub in Bangkok.